Ja, zdaj, ko smo vsi skupaj sklepšni, bi pa lahko začeli z prva redna seja, konstitutivne seje občinske sveta občine Zreče. Na začetku bi najprej pozdravil novozvoljenega župana, gospoda magistra Borisa Podvršnika, novozvoljene svetnike in svetnice, člane občinske volilne komisije občine Zreče, predsednico občinske volilne komisije Zdenko Košir, namestnico predsednice občinske volilne komisije Sergejo Repič, javne uslužbence občinske uprave občine Zreče ter predstavnike javnega obveščanja. Pa bi šli kar na ta dnevni red in gremo kar na prvo točko. Prva točka pomeni ugotovitev števila navzočih novo izvoljenih članov občinskega sveta občine Zreče. Pa mislim, da se je opravičil gospod Istok Jože Košir, ostali smo vsi navzoči. Ugotavljam, da je na seji navzočih 15 novoizvoljenih svetnic oziroma svetnikov, zato je občinski svet v skladu s 30. členom poslovnika občinskega sveta občine Zreče sklepčen. In lahko preidemo kar na drugo točko. Druga točka dnevnega reda je namenjena predstavitvi poročila občinske volilne komisije občine Zreče o izidu volitev župana občine Zreče in izidu volitev članov občinskega sveta občine Zreče. Zato predajam besedo predsednici občinske volilne komisije občine Zreče, gospe Zdenki Košir. Prosim, izvolite. Hvala lepa. Spoštovani predsedujoči, spoštovani župan, gospod Boris Podvršnik, spoštovane gospe svetnice in gospodje svetniki. Naj vam najprej v imenu občinske volilne komisije in pa v svojem imenu iskreno čestitam k vaši izvolitvi v najvišja organa lokalne skupnosti. Takole je bilo. V letošnjih lokalnih volitvah so se začela volilna opravila že 5. septembra in so se zaključila 28. novembra, ko je bil kot zadnji objavljen končni izid glasovanja za svet krajovne skupnosti Stranice. Volilna opravila so torej potekala skoraj 3 mesece. Tehnična izvedba volitev ter varstvo zakonitosti v celotnem volilnem postopku je na strani občinske volilne komisije, kateri sta bili tudi tokrat v glavno in pa zelo pomembno pomoč, kar se pač tiče tehničnih in organizacijskih zadev opravil, tajnica Mateja Čremošnik in pa njena namestnica Polona Matevžič. V volilna opravila so bili na dan volitev vključeni še volilni odbori, v katerih je bilo skupaj 74 članov in njihovih namestnikov. Po naših predvidevanjih naj bi stroški lokalnih volitev znašali okoli 27.500 evrov. Volilno pravico na lokalnih volitvah je imelo 5.395 volilnih upravičencev, leta 2018 jih je bilo 5.329, malo manj. Poleg polnoletnih državljanov Republike Slovenije, ki imajo v občini Zreče prijavljeno stalno prebivališče, imajo aktivno volilno pravico še državljani drugih držav, članic Evropske unije, ki imajo v občini Zreče stalno ali začasno prebivališče, pa tudi tujci, se pravi državljani tretjih držav, ki imajo v občini Zreče dovoljenje za stalno prebivanje in tudi prijavljeno stalno prebivališče. Letošnjih lokalnih volitev se je udeležilo 2743 volilnih upravičencev ali 50,84%. Leta 2018 se je volitev udeležil en volilni udeleženec manj. Tako kot leta 2018 smo tudi letos na lokalnih volitvah spremljali statistiko volilnih upravičencev po spolu, po starostnih skupinah in pa po državljanstvu v Evropski uniji in tujcih. Volitev se je udeležilo 1379 ali 50,27% moških in 1364 ali 49,73% žensk. Po podatkih iz volilnih imenikov je imelo volilno pravico na območju občine Zreče 5148 državljanov Republike Slovenije starih nad 18 let, 34 državljanov iz 10 držav članic Evropske unije in 213 državljanov iz tretjih držav.
Iz držav članic Evropske unije so imeli volilno pravico državljani Slovaške, Poljske, Švedske, Hrvaške, Malte, Francije, Bolgarije, Madžarske, Nemčije in Italije. Iz tretjih držav pa so imeli aktivno volilno pravico državljani, ki prihajajo iz Bosne in Hercegovine, in sicer 90, iz Srbije 60, iz Kosovega 32, iz Makedonije 16, iz ostalih tretjih držav, in sicer Rusije, Tajvana, Ukrajine, Švice, Tajske, Indije in Nigerije, pa je prihajalo ostalih 15 volivcev. Volitev se je skupaj udeležilo 2743 volivcev, od tega torej 2729 volivcev iz Republike Slovenije in drugih držav članic EU in 14 volivcev iz tretjih držav. Na tokratnih lokalnih volitvah je bilo največ volivcev iz četrte starostne skupine, ki obsega starost 61 let in več, in sicer 956. Leta 2018 je bilo največ volivcev iz tretje starostne skupine. Na tokratnih volitvah na to sledi tretja starostna skupina, ki obsega starost od 46 do 60 let. V tej starosti se je volitev udeležilo 843 volivcev. Druga starostna skupina, ki obsega starost od 31 do 45 let, teh se je udeležilo 545 volivcev. Najmanj se jih je udeležilo iz prve starostne skupine, ki obsega starost od 18 do 30 let, le 399. Za primerjavo leta 2018 se jih je iz te skupine udeležilo 408. Če pa primerjamo podatke, koliko volivcev po starostnih skupinah je vpisanih v volilne imenike in koliko volivcev se je torej iz posamezne starostne skupine udeležilo, pa pridemo do naslednjih podatkov. V prvi starostni skupini je bilo v volilne imenike vpisanih 941 volivcev, volitev se jih je udeležilo 399 ali 42,4%. Iz druge starostne skupine je bilo v imenike vpisanih 299 volivcev, volitev se jih je udeležilo 545 ali 42%. Iz tretje starostne skupine je bilo v imenike vpisanih 506 volivcev, udeležilo se jih je 843 ali 56%, pa iz četrte starostne skupine je bilo vpisanih 1649 volitev, se je udeležilo 956 volivcev ali 58%. Se pravi, če pa gledamo procente, pa ta volilna udeležba prve starostne skupine vendar le ni tako slaba. Na letošnjih lokalnih volitvah so volivci izmed dveh kandidatov za župana občine Zreče z 1798 glasovi oziroma s 65,91% veljavnih glasov že petič zapored mandat zaupali magistru Borisu Podvršniku. Proti kandidat, gospod Vladimir Kukavica, je dobil 920 glasov oziroma 34,09% od oddanih veljavnih glasovnic. Za volitve članov občinskega sveta so bile vložene 4 liste kandidatov strani političnih strank. Vse liste so bile v postopku preizkusa kandidatur tudi potrjene. Leta 2018 je bilo za primerjavo vloženih 8 kandidatnih list. Liste so letos vložile stranke NSI in SLS, sta vložili skupno listo, nato še SDS, SD in Gibanje Svoboda. Na vseh listah je skupaj za člane občinskega sveta kandidiralo 63 kandidatov. Celotno območje občine Zreče, kar se pač tiče volitev v občinski svet, predstavlja eno volilno enoto. V občinski svet se voli 16 kandidatov po proporcionalnem volilnem sistemu, se pravi, da volivci glasujejo o listah kandidatov. Glede na določbo 14. člena Zakona o lokalnih volitvah se mandati dodelijo listam kandidatov po zaporedju najvišjih količnikov, ki se dobijo tako, da se število glasov za vsako listo kandidatov deli z vsemi številimi od 1 do števila članov občinskega sveta. To je po tako imenovanem Dontovem sistemu. To zgleda sicer zelo učeno, ampak v resnici je to dokaj preprosta zadeva. Z liste kandidatov je izvoljenih toliko kandidatov, kolikor mandatov je dobila lista.
V točki 4 poročila o izidu volitev za člane občinskega sveta imate zapisano zaporedje najvišjih količnikov, kot so jih dosegle posamezne liste kandidatov. Posamezne liste oziroma politične stranke so, kot izhaja iz poročila 4, dobile naslednje število mandatov. SDS, Slovenska demokratska stranka 7 mandatov, Gibanje Svoboda 5 mandatov, Socialni demokrati SD 2 mandata in NSI ter SLS 2 mandata. Nadalje 18. člen zakona o lokalnih volitvah določa, da so kandidati izvoljeni po vrstnem redu na listi, razen če je najmanj 1/4, to je 25% volivcev, ki so glasovali za posamezno listo, oddala preferenčne glasove posameznim kandidatom z liste. V tem primeru so z liste izvoljeni kandidati, ki so presegli 10% števila vseh glasov oddanih za listo. Občinska volilna komisija je ugotovila, da je vsaka izmed posameznih list presegla ta prag 25% oddanih preferenčnih glasov za njene kandidate na listi, da pa nihče izmed posameznih kandidatov na nobeni listi ni presegal tega praga 10% oddanih glasov za posamezno listo. Zato na podlagi preferenčnih glasov noben kandidat ni preskočil vrstnega reda, kot je bil določen na listi. V sedanji občinski svet ste tako izvoljeni z liste SDS Boris Podvršnik, Lucija Vrhovšek-Jančič, Drago Šešerko, Mateja Pučnik, Drago Padežnik, Carmen Merčnik in Štefan Kronekar. Z liste Gibanja Svoboda Ana Marija Hren, Kotnik Istok, Jože Košir, Špela Sovič, Vladimir Kukavica in Klaudija Smole. Z liste NSI in SLS Dušan Korošec in Jožica Gričnik in z liste SD Gregor Hrovat in Nina Kotnik. Občinski svet je izvoljenih 8 moških in 8 žensk. Upoštevaje dejstvo, da se bo novo izvoljeni župan najbrž odpovedal mandatu občinskega svetnika zaradi nezdružljivosti funkcij, se bo zgodilo, da bo v občinskem svetu celo 9 žensk in 7 moških. Za primerjavo naj vam povem, da je bilo v letu 2002 v občinski svet izvoljenih 14 moških in 2 ženski, leta 2006 in 2010 12 moških in 4 ženske. Že leta 2014 pa je bilo izvoljenih 8 moških in 8 žensk. To spremembo je pač takrat prenesla nova zakonska določba, ko je treba pri določanju kandidatur upoštevati enakomerno zastopanost spolov. Glede na to, da so istočasno potekale volitve tudi v svete krajevnih skupnosti na območju občine Zreče, bom predstavila samo nekaj statističnih podatkov še za krajevne skupnosti. Največ volilnih upravičencev ima krajevna skupnost Zreče, in sicer 3215, sledijo ji krajevna skupnost Stranice z 1014 volivci, krajevna skupnost Gorenje z 608, Dobrovlje z 321, Skomarje z 133 in Resnik z 104 volivci. Odstotek volilne udeležbe je bil letos največji v krajevni skupnosti Skomarje, kjer se je volitev udeležilo 72,18% volilnih upravičencev, sledijo jim KS Resnik z 67,31% volilno udeležbo, Dobrovlje z 54,21%, Gorenje z 51,65%, Zreče z 50,26% in Stranice z 46,65% volilno udeležbo. Sveti krajevni skupnosti Skomarje, Resnik in Dobrovlje imajo po 5 članov, Svet krajevne skupnosti Gorenje 7, Svet krajevne skupnosti Stranice 9 in Svet krajevne skupnosti Zreče 11 članov. V postopku potrjevanja kandidatur za župane in za člane občinskega sveta ni bilo vloženih nobenih ugovorov. Prav tako ni bilo na občinsko volilno komisijo vloženih ugovorov zaradi kakršnihkoli nepravilnosti pri delu volilnih odborov, v delu, ki se nanašajo na ugotovitev izida glasovanja za župana in za občinski svet.
Glede na navedeno predlagam, da se na današnji konstitutivni seji potrdi mandat županu občine Zreče in pa tudi, da se potrdijo mandati vsem novo izvoljenim članom občinskega sveta občine Zreče. V naslednjem štiriletnem mandatnem obdobju vam pač želim veliko uspeha pri vašem delu, dobrega sodelovanja in da boste vsi skupaj delali za dobrobit občanov in občine Zreče. Hvala lepa. Predsednici občinske volilne komisije občine Zreče, gospe Zdenki Košir, se za izdano poročilo, podano poročilo in za izčrpno podano poročilo zahvaljujem. Dajem pa v razpravo poročilo občinske volilne komisije občine Zreče o izidu volitev župana občine Zreče in izidu volitev članov občinskega sveta občine Zreče. Želi kdo razpravljati? Če ni nobene razprave, potem pa dajem za sklep. Občinski svet občine Zreče se je seznanil s poročilom občinske volilne komisije občine Zreče o izidu rednih volitev župana občine Zreče in izidu rednih volitev članov občinskega sveta občine Zreče, ki so bile dne 20.11.2022. Javno glasovanje se opravi z dvigom rok, tako da dvignete zeleni ali rdeči kartonček, pri čemer zeleni kartonček pomeni za sprejem predlaganega sklepa, rdeči kartonček pa proti sprejemu predlaganega sklepa. Prosim za glasovanje. Ugotavljam, da se občinski svet seznanil s poročilom občinske volilne komisije občine Zreče o izidu rednih volitev župana občine Zreče in izidu rednih volitev članov občinskega sveta občine Zreče, ki so bile 20.11.2022 z 15 glasovi za in nobeden proti. To smo zdaj končali in preidemo na tretjo točko dnevnega reda. Tretja točka dnevnega reda je namenjena imenovanju komisije za potrditev mandatov članov občinskega sveta občine Zreče in ugotovitev izvolitve župana občine Zreče. To bo upravila mandatna komisija. Na podlagi 10. člena poslovnika občinskega sveta občine Zreče se na prvi seji občinskega sveta izmed navzočih članov občinskega sveta najprej imenuje tričlanska mandatna komisija za pripravo predloga potrditev mandatov članov občinskega sveta občine Zreče in ugotovitev izvolitve župana občine Zreče. Predlog vseh nosilcev list kandidatov, ki so na lokalnih volitvah 20.11.2022 dobila mandate v občinskem svetu, je, da se v mandatno komisijo imenujejo. In tu je Lucija Vrhovšek Jančič za predsednico, Ana Marija Hren za članico, Gregor Hrovat član. Ali želi kdo razpravljati o predlogu članov mandatne komisije? Če ni razprave, potem gremo na sklep. Občinski svet občine Zreče imenuje tričlansko mandatno komisijo za pripravo predloga potrditev mandata članov občinskega sveta občine Zreče in ugotovitev izvolitve župana občine Zreče v naslednji sestavi. Lucija Vrhovšek Jančič predsednica, Ana Marija Hren članica, Gregor Hrova član. Prosim za glasovanje. In smo ponovno sklepčni, s 15 glasovi smo izglasovali ta člen. Zasedanje mandatne komisije za pripravo predloga potrditev mandatov članov občinskega sveta občine Zreče in ugotovitev izvolitve župana občine Zreče bi odredil kratek odmor za nedoločen čas. V tem času bo komisija pregledala poročilo občinske volilne komisije občine Zreče in potrdila o izvolitvi ter predlaga občinskemu svetu potrditev mandatov članov občinskega sveta občine Zreče in ugotovitev izvolitve župana občine Zreče. Zato sledi kratek premor. Lahko nadaljujemo, prosim. Da se seja lahko nadaljuje, je ugotovilo število navzočih svetnik in svetnicov in ugotavljam, da je na seji navzočih 15 novo izvoljenih svetnic oziroma svetnikov, zato lahko občinski svet nadaljuje veljavno, v nadaljevanju veljavno sklepa.
pa preidimo na četrto točko. Četrta točka dnevnega reda je namenjena podaje poročila mandatne komisije in potrditev mandatov članov občinskih svetov občine Zreče. Prosim, da komisija poda poročilo o teh mandatov občinskih svetov občine Zreče. Komisija v sestavi predsednica Lucija Vrhovšek Jančič in pa člana Ana Marija Hren in Gregor Horovat je dnes 7.12.2022 od 17.30 pregledala poročilo občinske volilne komisije občine Zreče o izidu volitev članov občinskega sveta občine Zreče in potrdila o izvolitvi, ki jih je izdala občinska volilna komisija občine Zreče dne 25.11.2022. Na podlagi pregledanega poročila in potrdilo o izvolitvi je komisija ugotovila, da v postopku ni bilo odločitev občinske volilne komisije občine Zreče, ki bi lahko vplivale na potrditev mandatov novo izvoljenim članom občinskega sveta občine Zreče. Mandatna komisija za potrditev mandatov članov občinskega sveta občine Zreče predlaga občinskemu svetu občine Zreče v skladu s 15b členom zakona o lokalni samoupravi in 11. členom poslovnika občinskega sveta občine Zreče, da potrdi mandate naslednjim članom občinskega sveta občine Zreče za 4-letno mandatno obdobje od 2022 do 2026 in sicer listi NSI in SLS Dušan Korošec in Jožica Gričnik, na listi SDS Borisu Podvršniku, Luciji Vrhovšek Jančič, Drago Šešerku, Mateji Pučnik, Drago Padežniku, Karmen Merčnik, Štefanu Kronekerju, potem iz liste SD Gregorju Horvatu in pa Nini Kotnik ter iz Gibanja Slovenija, Ana Marija Hren, isto kot Jožetu Koširju, Špeli Sovič, Vladimirju Kukavici in pa Klaudiji Smole. Hvala predsednici za to poročilo. Ali želi kdo razpravljati o potrditvi mandata člana občinske sveta občine Zreče? Še ni nobene burne razprave, potem pa nadaljevali. Ja. Občinski svet občine Zreče potrdi mandate naslednjih svetnikov občine Zreče. Dušan Korošec, Jožica Gričnik, Boris Podvršnik, Lucija Vrhovšek Jančič, Drago Šešerko, Mateja Pučnik, Drago Padežnik, Karmen Merčnik, Štefan Kroneker, Gregor Hrovat, Nina Kotnik, Ana Marija Hren, Istok Jože Košir, Špela Sovič, Vladimir Kukavica, Klaudija Smole. Občinski svet sprejme ugotovitve sklepom o konstituiranju občinskega sveta občine Zreče. S konstituiranjem občinskega sveta občine Zreče preneha mandat prejšnji sestavi občinskega sveta. Novo izvoljeni občinski svet občine Zreče nastopi mandat z 8.12.2022. Prosim, to dajem na glasovanje. Hvala. Za je glasovalo 15 članov, tako da je ta sklep tudi sprejet. Hvala. Hvala. Ja, prej me je poskrbelo, ko ste prehitro zaploskali. Pa prejdemo na peto točko. Ja. Peta točka dnevnega reda je namenjena podaji poročila mandatne komisije in ugotovitvi izvolitve župana občine Zreče. Mandatna komisija prosim, da poda poročilo o ugotovitvi izvolitve župana občine Zreče. Prosim za poročilo. Komisija je v preimenovani sestavi dne 7.12.2022 od 17.30 pregledala poročilo občinske volilne komisije občine Zreče o izidu volitev župana občine Zreče in potrdilo o izvolitvi, ki ga je izdala občinska volilna komisija občine Zreče dne 25.11.2022. Na podlagi pregledanega poročila in potrdila o izvolitvi je komisija ugotovila, da v postopku ni bilo odločitev občinske volilne komisije občine Zreče, ki bi lahko vplivala na potrditev mandata županu občine Zreče. Mandatna komisija za ugotovitev izvolitve župana občine Zreče predlaga občinskemu svetu občine Zreče, da v skladu s 15b členom zakona o lokalni samoupravi in 11. členom poslovnika občinskega sveta občine Zreče ugotovi izvolitev Borisa Podvršnika, rojenega 7.2.1963, stanujočega cesta Talcev 6 Zreče, za župana občine Zreče za 4-letno mandatno obdobje od 2022 do 2026. Hvala komisiji za to poročilo. Pa vprašam gospoda Borisa Podvršnika, ali spremeš mandat za člana občinskega sveta občine Zreče ali pa funkcijo župana občine Zreče?
prejmem funkcijo župana občine Zreče. Hvala, gospod župan, da sprejmeš to funkcijo, pa dam to na razpravo. Prosim, če želi kdo razpravljati. Zopet nobene gužbe, hvala za tako razpravo. Potem pa sprejmemo sklep. Občinski svet občine Zreče sprejme ugotovitveni sklep o izvolitvi Borisa Podvršnika, rojenega 7.2.1963, cesta Talco 6, 3214 Zreče, za župana občine Zreče. Prosim, da glasujemo za ta predlog. Ja, hvala vam. Se pravi, 15 glasov, 14, pa ni glasoval, se opravičujem. 14. 14 glasov za, proti nobeden. Na podlagi pete alineje prvega odstavka 37a in prvega odstavka 37b člena Zakona o lokalni samoupravi ugotavlja, da je Borisu Podvršniku cesta na Talcu 6 Zreče z ugotovitvijo izvolitve za župana občine Zreče predčasno prenehal mandat za člana občinskega sveta občine Zreče iz razloga nezdružljivosti občinskih funkcij. Predlagam, da občinski svet občine Zreče sprejme ugotovitveni sklep, da je Borisu Podvršniku cesta Talco 6 Zreče z ugotovitvijo izvolitve za župana občine Zreče predčasno prenehal mandat za člana občinskega sveta občine Zreče iz razloga nezdružljivosti občinskih funkcij. In to dajem na glasovanje. Hvala. 14. Hvala. 14 članov občinskega sveta se s tem predlogom strinja. Bi pa tu dal mnenje, da se pisni odpravek sklepa vroči občinski volilni komisiji občine Zreče, ki skladno s 30. členom zakona o lokalnih volitvah izvede postopek za imenovanje nadomestnega člana občinskega sveta občine Zreče. Pa bi dal besedo gospodu županu, da kak je nagovor. Hvala lepa, spoštovani svetnice in pa svetniki občinskega sveta, najprej iskrene čestitke ob izvolitvi na odgovorno funkcijo članov občinskega sveta. Občinski svet je gotovo najpomembnejši organ v občini, ker sprejema najpomembnejše odločitve in seveda je dejansko tudi najvišji demokratični organ in tudi volitve so praznik demokracije. Zato verjamem, da bomo skupaj, jaz kot župan, ki skrbi za izvrševanje odločitev občinskega sveta, skupaj s komisijami, odbori in drugimi organi občinskega sveta, pa tudi sveti krajevnih skupnosti, pošteno, odgovorno, zakonito razvijali to lepo pohorsko zeleno občino tudi v prihodnje. Pri tem si seveda želim, da bomo delovali maksimalno povezovalno v korist naših občank in občanov, kot je že dejala predsednica občinske volilne komisije in seveda verjamem v uspešen skupni mandat. Iskrene čestitke. Vsem v tej priložnosti pa se želim zahvaliti tudi vsem članom volilnih odborov, pa tudi predsednici, namestnici, tajnici, namestnici in članom občinske volilne komisije, ki so odgovorno opravili veliko delo. Precej dela je z volitvami, precej časa, energije in tudi svojega znanja ste vložili v ta projekt in prosim, da se zahvalite tudi seveda volilnim odborom. Hvala lepa. Župan, hvala za ta nagovor. Upamo vsi nas, koliko nas je tu, da bomo tako sodelovali, da bomo korektni, ko smo bili v prejšnjem občinskem svetu in da bomo sodelovali za dobrobit vseh občanov občine Zreče. Hvala. Potem pa pridemo na šesto točko. V skladu z določili statuta občine Zreče, poslovnika občinskega sveta občine Zreče in odloka o delovnih telesih v občini Zreče ima občinski svet komisijo za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. Kot stalno delovno telo. Komisija, ustanovljena kot stalno delovno telo občinskega sveta, ima predsednika, podpredsednika in tri člane, ki jih občinski svet imenuje izmed svojih članov. Predlog za imenovanje komisije je bil usklajen s predstavniki političnih strank, pri čemer vam je bil z vabilom na konstitutivno sejo posredan predlog, da se v komisijo za mandatno vprašanje volitve in imenovanja imenujejo. Predsednik Drago Šešerko, podpredsednica Ana Marija Hren, članica Lucija Vrhovšek Jančič, član Vladimir Kukovica, član Dušan Korošec.
Dne 30.11.2022 je občinska uprava občine Zreče strani politične stranke Gibanje Svoboda prejela predlog, da se Vladimir Kukavica imenuje za podpredsednika, Ana Marija Hren pa za članico Komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. Občinska uprava je sledila predlogu politične stranke Gibanje Svoboda in tako pripravila poprave gradiva, ki se nahaja na vaših mizah. Nov predlog za imenovanje Komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja je predsednik Drago Šešerko, podpredsednik Vladimir Kukavica, član Lucija Vrhovšek Jančič, članica Ana Marija Hren, član Dušan Korošec. Prosim, če želi kdo razpravljati. Če ne nič, lahko nadaljujemo. Da sprejemo sklep, imenuje se Komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja v naslednji sestavi. Predsednik Drago Šešerko, podpredsednik Vladimir Kukavica, članica Lucija Vrhovšek Jančič, članica Ana Marija Hren, član Dušan Korošec. To damo na glasovanje. Zdaj je glasovalo 14 članov občinskega sveta, tako je tudi tu potrjeno. Ker nam je pa zmanjkalo zdaj toč dnevnega reda, se za to točka vam vsem zahvaljujem, za to prvo redno sejo občinskega sveta občine Zreče, se vam zahvaljujem za vaše sodelovanje, želim vam še naprej lep večer in takem dobrem vzdušju, da je bili na vsakih sejah. Hvala.